Največji infrastrukturni projekt v Ljubljani, železniški in avtobusni potniški center, bo skupaj z Emoniko stal kar milijardo evrov. Dokončan naj bi bil že čez dobri 2 leti. Tako so napovedali ljubljanski župan, infrastrukturna ministrica in direktor Slovenskih železnic, ki bdijo nad javnim delom megalomanskega gradbenega projekta. Nov potniški center prinaša tudi številne spremembe v prometni ureditvi, med drugim nove enosmerne ceste in spremenjene linije ljubljanskega potniškega prometa. Intenzivna gradbena dela pa bodo prihodnji 2 leti segala vse do krožišča pri Žalah. Podrobnosti Mark Vidrih. Komercialno-poslovni projekt Emonika, nova železniška in kar 2 medsebojno povezani avtobusni postaji, pa nova sodna palača, poslovna stavba Vilharija in stanovanjska stolpnica s 300 stanovanji. Milijardo evrov težak potniški center Ljubljana ne bo samo največji infrastrukturni projekt v prestolnici, ampak tudi eden največjih v državi. Bo pa leto in pol ali pa 2 leti življenje kar napeto na tem območju. Območje novega potniškega centra je namreč predvideno kot ogromno križišče, osrednja prestopna točka potnikov javnega potniškega prometa, posledica pa eden največjih posegov v že obstoječo prometno infrastrukturo na širšem območju Ljubljane. Širitve cest se zgodijo zaradi javnega potniškega prometa, zaradi avtomobilskega motornega prometa nismo niti ene ceste same razširili. Torej vse je podrejeno širitvam in ureditvam, ki jih zahteva javni potniški promet. Med glavnimi so denimo razširitev podvoza na Šmartinski cesti pri Ortobaru, pa razširitev Železne in Linhartove ceste. Linhartova je predvidena kot ureditev kot 4-pasovna cesta z obojestranskimi rumenimi pasovi, z novim drevoredom. Največja prometna sprememba pa se kot kaže obeta na Vilharjevi cesti, kjer bo promet po novem urejen enosmerno in sicer v smeri zahod-vzhod od izvoza iz Emonike do Železne ceste. Enosmerni režim je sicer predviden tudi ob krožišču Žale, na Flajšmanovi in Pokopališki cesti. Novo predvideno stanje bistveno izboljšuje javni potniški promet. Z rumenimi pasovi na praktično vseh obodnih cestah PCL-ja in na vpadnicah v mesto se skrajšujejo potovalni časi. Izjemno kratek bo tudi prestop med regionalno in mednarodno avtobusno postajo na severu in postajo LPP-ja na jugu potniškega centra, obljubljajo projektanti. Avtobusna postaja je neposredno povezana z nadhodom na železniško progo. Ta pa je potem neposredno povezan tudi z mestnim potniškim prometom. Posebno pozornost so projektanti, kot pravijo, namenili tudi kolesarjem. Eden od takšnih primerov je denimo prenova podhoda pod železniško postajo. Podhod pod tiri bodo namreč razširili, kolesarji bodo tako dobili svoj dvosmeren koridor, uredili bodo tudi vstopne ter izstopne klančine. Ugotavljam, kakor sem zdaj na hitro uspel videti, da je pravzaprav projekt pomembno spremenjen od tistega projekta, ki je bil priložen temu predhodnemu postopku. Tako pa ob koncu predstavitve predstavnik koalicije za trajnostno prometno politiko, kjer določenim rešitvam sprva niso bili naklonjeni. Tako da smo tukaj, bi rekel, kar zadovoljni. Da so dobri predlogi vedno dobrodošli, je ob koncu spravljivo še poudaril ljubljanski župan. Med njimi sta denimo tudi ideja o uvedbi enosmernega režima na Resljevi, Kotnikovi, Metelkovi, Majstrovi in Njegoševi cesti ter prenova linij ljubljanskega potniškega prometa. 26-letni Stefan